Spoštovana ministrica za kmetijstvo, prehrano in gozdarstvo, gospa dr. Aleksandra Pivec, spoštovani minister za gospodarski razvoj in tehnologijo, gospod Zdravko Počivalšek, spoštovani častni občan naše občine in predsednik konjeniškega kluba, gospod Alojz Lah, spoštovani vsi visoki gostje, razstavljavci, prodajalci in obiskovalci, lepo pozdravljeni v komendi ob otvoritvi letošnjega 23. jesensko-kmetijskega obrtnega sejma. Tudi ta vikend, kot ob vsakokratnih sejemskih dnevih v komendi, lahko rečem, sejem bil je živ. Ta prireditveni prostor in komendo bo v teh treh sejemskih dnevih obiskala množica ljudi, obiskovalcev, sejmarjev, kar samo potrjuje pravilnost odločitve konjeniškega kluba komenda o organiziranju takšnih sejemskih prireditev. Sejemski dnevi niso namenjeni zgolj in samo sejmu. Organizator je poskrbel tudi za množico obsejemskih aktivnosti, strokovnih predavanj in prikazov, razstavo konj, predstavitev obrtnikov in podjetnikov in še bi lahko našteval. V tem vikendu bo komenda zopet kraj druženja znancev, prijateljev, poslovnih partnerjev. Komenda je kraj prikaza gospodarskega razvoja in tehnološkega napredka. Ne samo na kmetijskem področju, ampak tudi na področju drugih gospodarskih panog. Ponosen sem kot župan občine Komenda in tudi občan, da imamo takšno prireditev, ki našo majhno občino predstavlja širom Slovenije in hkrati povezuje v oblikovanju ogledala skupnega razvoja. Vsem obiskovalkam in obiskovalcem želim prijazno in lepo počutje v komendi, razstavljavcem in prodajalcem pa čim boljšo in uspešnejšo poslovno predstavitev. Naj bo tokratni jesenski sejem v komendi s svojo raznovrstno ponudbo spodbuda in povabilo na naslednje prireditve v komendi in na srečavanja ter druženja pri nas. Hvala lepa.